Torek, pozno popovdne je, na London že pada mrak, smo pa pred sedežem Evropske komisije v britanski prestolnici, direkt v Westminsteru, za vogalom je britanski parlament, tamle skozi pa St. James Park. V glavnem namen obiska je biti prisoten na otvoritvi razstave mlade slovenske umetnice, delujoče v Londonu, Eve Sajovic. V bistvu sta dva različna projekta, ampak se stikata v tem, da oba govorita o identiteti, oziroma se nanašata o identiteto. S tem, da Slovenci v tujini, tujci v Sloveniji, se nanaša na Slovenijo, oziroma primerjava. Medtem, ko Breakfast Journals so se v bistvu so ženske iz južnega dela Londona naključno izbrane, ki pripadajo različnim narodnostim, tako da različnim kulturam. In tudi v bistvu sem opazovala, kako se identiteta izraža skozi v bistvu njihov jutranjik. V bistvu me zanima me ta osebni odnos, intimni portreti ljudi in sicer, ki jih dobiš na en način skozi sliko, na drug način pa skozi to, kaj so oni pripravljeni povedati, oziroma kaj oni povedo, mogoče tudi, če niso pripravljeni, oziroma če niso se namenili tega povedati. In zdi se mi, da to je taka dvodimenzionalen portret potem. Eden je strani mene, pa strani kamere, čeprav vedno poskušam biti dokaj objektivna v tem, kar počnem, nikoli ne usmerjam ljudi, kam ne se postavijo, oziroma kako naj bodo. In ravno tako pri pisanju, ne, teh ali so dnevniki, ali so to intervjuji, karkoli, in pustim, da povejo, kar želijo povedati. Tako da poskušam čim manj posegati v to. In to je tudi druga točka, v katerim se te dva projekta stikata. Tudi pri Breakfast Journal sem postavila kamere na predvečer snemanja. Kamere so bile dve, sta bili dve v prostoru iz dveh različnih kotov in ženske, ko so zjutraj vstale, so samo prižgali kamere in kamere so tekle, dokler pač je bilo traka. Ne. In jaz sem potem sam skupaj postavila ta dva kota tega posnetega materiala, tako da nisem nič posegala v to, kar se dogajalo in zato pa ti Breakfast Journals tečejo v resničnem času.